moč besede v oblikovanju resničnosti. Kakšno moč ima beseda skozi medije, kakšno moč ima beseda v družini, v izobraževanju in kako oblikuje naše misli, obnašanje in s tem kompletno družbo. Zelo pomembna tematika, moč besede v ognju. Katere besede je treba skuriti in katere besede je treba ohraniti. Kdo o tem odloča? Kakšne so naše moralne vrednote? Kako razumemo določeno besedo? Ali jo razumemo vsi enako, ali jo ne razumemo enako? Kakšne so naše percepcije? O tem bi zdaj spregovoril, potem pa si bomo pogledali, kaj nam skozi film s kakšnimi besedami sporočajo in kaj sporočajo. Tako da to je ena predpriprava, moč besede na celovečerno dogajanje. Se pravi, moč besede v oblikovanju resničnosti. Pa si poglejmo, beseda, preprost znak zvočnih ali pisnih simbolov, toda s tako izjemno močjo, da lahko vpliva na naše razumevanje resničnosti, oblikuje naše misli in vodi naša dejanja. Človeška sposobnost komuniciranja, izražanja s besedami je pravzaprav temelj družbenega obstoja, hkrati pa odpira vrata do globljega raziskovanja na same narave jezika, resnice in subjektivnosti. Beseda kot gradnik resničnosti. Beseda ima edinstveno sposobnost, da oblikuje našo percepcijo okoli nas. Filozofski koncept konstruktivizma trdi, da naše razumevanje resničnosti ni le pasivno opazovanje, ampak aktivno oblikovanje skozi naše interpretacije. Pravi, to, kar vidim, interpretiram, tako dojemam, vidim in posredujem svojo resničnost. Resničnost je lahko toliko, kolikor je ljudi. Beseda je pravzaprav ključni gradnik tega konstrukta. Ko besedo uporabimo, jo napolnimo s pomenom, ki ga prenašamo drugim. Ta prenos pomena lahko vpliva na naše dojemanje celotne resnice in dejstev okoli v svetu, v katerem živimo. Kako beseda vpliva na način, kako dojemamo svet? Vzemimo na primer besedo svoboda. Ta beseda nosi globok pomen svobodne volje, svobodne izbire in neodvisnosti. Ko jo uporabimo v kontekstu političnih razprav, lahko oblikuje našo percepcijo družbenih vrednot in idej. Tako besede postanejo orodja za oblikovanje in deljenje skupnih vrednot, ki nato krojijo našo kolektivno resničnost. Beseda se da tudi zelo različno interpretirati, razlagati, razumeti. Vendar pa moč besede ne le ustvarja enotnost v razumevanju, ampak tudi razpira pot različnim interpretacijam. To, kar sem ravno prej omenil. Filozof Jacques Derrida je razvil teorijo dekonstrukcije. Torej, ta teorija dekonstrukcije za besede, za razumevanje besed, trdi, da nobena beseda ni nedvoumno določena in da je interpretacija vedno podvržena spremembam. In kaj nas to spominja? To nas spominja, da beseda ne ustvarja le enotne resničnosti, ampak odpira vrata za različne resnice, odvisno od konteksta izkušenj in subjektivnosti posameznika. In ravno zaradi tega, kadar smo pozorni v zakonodaji, na začetku vedno besede, ki so omenjene v zakonu, imajo en poseben oddelek, kjer piše, kaj katera beseda pomeni. Se pravi, razlaga pomena in kaj za ta zakon, za to razumevanje ta beseda pomeni. Tako kot rečeno, interpretacij je veliko. Ali pa slovar besed. Če imate recimo toporišica, pogledate besedo, jo imate tudi na veliko načinov razloženo, eno besedo. Tako da to nas opominja, tako kot smo rekli, da ni enotne resničnosti, ampak odpira vrata različne resnice. To je pa zdaj odvisno od konteksta in izkušenj. Eno stvar, ki jo bi rad poudaril, je latinski pregovor nomen est omen. Vse je v imenu, vse je znak. Zdaj, kdorkoli vas pokliče po imenu, Vesna, Zoran,
Mojca, evo, tako vas pokličem po imenu, a ste bili pozorni? Ok. Dolores, slišiš, ne? Dolores? Robin tudi sliši. No, vidite. Hvala, ker se ne oglašate, to je dober znak, da sledite. Glejte, beseda izraža moč nad drugimi, ko izgovorim ime, ko izgovoriš eno stvar, ki jo slišijo, priimek, ime, družine, ulico, karkoli, človek priostri ušesa. Torej, to je orodje za izražanje moči in vpliva. Takšno moč ima beseda. Tudi Sveto pismo pravi, vse je nastalo po besedi. Tako da beseda pravi o vplivu in moči. Michel Foucault opozarja na koncept oblasti in discipliniranja skozi besede. Spomnite se odlokov ali pa spomnite se, ko greste na Bled Kremšnite, kakšna je recimo razlika, a ne? V lockdownu ali pa, ko se človek odloči, da nekam gre. Beseda lahko služi kot način nadzora nad drugimi in oblikuje v bistvu svet, kovanje norm ter vedenjskih vzorcev. Danes bomo predvsem o konstruktu vedenjskih vzorcev poslušali. To nam lahko delajo skozi vero, verski voditelji, skozi politiko, politični voditelji, skozi televizijo, medijski voditelji, to je najhujše, kar je lahko, a ne? Uporabljajo moč besede za manipulacijo množic in za vzpostavljanje hierarhije. Na televiziji rečejo to in to, vlada sprejela odlok in potem se to iz vrha dol z besedami so kar povedali, kdo koga posluša in na koncu moraš pa ti to izvajati kot državljan. Pa se z nobenim nisi dogovarjal, ne? Tako da, tako ne bo šlo več. Bomo mi zdaj njim odloke dali. Ker gre za odgovornost komuniciranja. Komuniciranje mora zmeraj biti konsens, dvostransko. Ni enostranskega. Če je enostransko komuniciranje, potem je to dogma, potem vemo, kje smo. Pol, če govorijo o demokraciji in če je po ustavi Slovenija demokratična in socialna republika, potem smo tle. Nimajo izgovora. Demokracija ima svoje zakonitosti, ne bomo se šli več njihove ponarejene demokracije. Ne? Nadzora v imenu demokracije, konc zgodbe. In odgovornost komuniciranja v bistvu prinaša moč besede, ampak s to močjo tudi odgovornost, ki jo uporabljamo kot državljani ali če jo uporabljajo politiki ali katere druge skupine. Prepoznavanje vpliva besed na druge nas postavlja pred vprašanje etike komuniciranja. Ali to, kar povem, drži? Ali to, kar povem, znam pojasniti? Ali to, kar povem, samo ponavljam za nekom? Ali to, kar naredim, je poslušno narejeno zato, ker mi je nekdo povedal? Ja? Zdaj je to vprašanje, kako uporabljamo te besede? Jih uporabljamo za razumevanje, za izboljšanje razumevanja, za spodbujanje sočutja in izgradnjo povezav, ali pa za širjenje sovraštva, ustvarjanje delitve, za manipulacijo, nadzor. Vse je iz namena, iz predpriprave, iz načrta. Moram reči, da so se 70 let zelo dobro pripravljali, da zdaj izvajajo ta besedni nevidni napad. Ne? Zato rečemo temu duhovni napad, ker je frekventen napad s besedami, z zvokom, z energijo. Zato ne vidite, zakaj gre. Zato, ker so prenehali z bombami, razen tam, kjer pač to počnejo, ne? Ker si uničujejo svet, ampak z zvokom. Vse uničujejo z zvokom. Ja? Z besedo, z govorjenjem. Tako da moramo biti pozorni, kje se govori, kaj se govori in na to odgovoriti, na to moramo dati svoj odmev. Ker če ni odmeva, pomeni, da se strinjamo. V zaključku, beseda je izjemno močno orožje, ki oblikuje našo resničnost, izraža našo edinstvenost in vpliva na naše odnose z drugimi. Sposobnost komuniciranja je ključnega pomena za človeško eksistenco, to da zavedati se moramo, da je moč besede hkrati blagoslov in tudi breme. Oboje. Kot člani društva smo odgovorni in seveda tudi družbe, ožje in širše, smo odgovorni za to, kako uporabljamo naše besede, kako uporabljamo moč
te besede. Ali bomo z njo gradili mostove med nami, ali pa se bomo ukvarjali z ognjem, ki lahko povzroči uničenje. Jaz sem eno dobro sliko poslal, me je predsednica pohvalila, je rekla: "O, Marija, pomagaj, koliko moramo med besedami izbirati tiste prave, dobre besede, ki gradijo harmonijo, besede, ki pa sicer olepšajo neko stvar, neko bombo, da potem raznese to harmonijo, je treba pa prepoznati."